To ni dobra popotnica za začetek dela državnega zbora, zato se mi to zdi pomembno. Danes bomo in seveda jutri dali prazniku svojo težo, se pravi, praznovati je treba, tako kot praznujemo svoje rojstne dneve, se spodobi še toliko bolj praznovati praznik Republike Slovenije v miru. Potem v torek bomo pa nadaljevali s pogovori, čakamo seveda tudi predsednika Republike, zdaj je tudi on na potezi, da skliče poslanske skupine in potem seveda bomo zelo z veliko mero občutljivosti šli v te pogovore, ker se zavedamo, da je situacija izjemno težka. Pravzaprav tako zapletene situacije nismo imeli niti v 90-ih letih kljub vsemu in mislim, da bo potrebno imeti veliko mero potrpljenja in da bo vsak moral najprej premisliti, kje bo stopil korak nazaj, ne kje bo kaj izboril zase, ker drugače bo težko prišlo do dogovorov. Ravno to me zanima, glede na to, da ste novi v državni politiki, kako se ta leva sredina, ki je že tukaj, stranke, ki so že odprej, kako se pogajajo? Ja, mislim, da zelo korektno, ker smo zdaj sicer še nismo imeli nekih pogajanj. Zdaj, če resnici na ljubo povem, smo se uskladili samo okrog predsednika državnega zbora. Nekih resnih pogajanj še ni bilo, bila so bolj tipanja. Ampak, če bodo pogovori potekali tako, kot so doslej, moram reči, da smo lahko do neke mere, lahko verjamemo v uspeh. Bliže v koalicijo Nova Slovenija ali Levica, glavna dilema, ki pravzaprav ostaje okrog jedra leve sredine? Ja, tukaj je vse odvisno od tega, kaj bo kdo, kaj bo zahteval, kaj bo pričakoval. In ko bomo končali te pogovore, takrat bomo videli, ker ni seveda odvisno od nas, nismo mi tisti, ki bi rekli, tega želimo, tega ne maramo in tako naprej. In verjamem, da če bomo programsko vrgli na mizo tisto, kar želimo in se tehno pogovorili, potem ugotovili, ali smo za skupaj ali ne. Če bo šlo skupaj, seveda bomo veseli, če pa bo kdo ugotovil, da se tukaj ne vidi, potem pač bolje je prva zamera kot zadnja. In to do prihodnjega tedna, ko bi predvidoma v začetku lahko predsednik že povabil vodje poslanskih. Se bo vedelo, ali imate 66 glasov? Ni nujno, da se bo takrat že vedelo, ker mi želimo to res delati počasi. Saj vemo, da so se vlade sestavljale tudi po nekaj mesecev, zato zdaj ni. Razen seveda razmer, ki terjajo hitro konstituiranje vlade, ampak vendarle, neka naglica ni na mestu, ker država vendarle deluje. Ali lahko je še eno izjavo, ki sem malo zabudila? Čisto tako se blisko rabe. Kakšno državo pa bi vi želeli svojo koalicijo zgraditi? Kaj, kje ne poudariti, kaj je to? Državo, ki ne bo gradila na preteklosti, ki bo usmerjena vnaprej, kjer bo znal vsak gledati tako, da če se z nekom strinja v 10 zadevah, pa se v 11 ne, da to ne bo razlog, da bosta šla na razen. Ne? Se pravi, moramo začeti gledati tako, da imamo vsak svoje probleme, vsak svoje napake, ampak to moramo pustiti zadaj in delovati v dobro države. Take države si želim, da ne bo vsak takoj izključen, če nekoliko drugače misli, ali pa, da se bo dogajal sovražni govor, to, kar se že širi. Ne želim si takšne države. Želim si državo, kjer se dva sodelavca, ne vem na katerem delovnem mestu, ne bosta skregala zaradi politike. Kako pa ocenjujete stanje demokracije v Sloveniji, recimo od 1 do 10? Težko bi ocenil številko. Mislim, da demokracije se ne da meriti z ocenami, to je pač subjektivna ocena. Mislim, da ni najslabše. Bomo morali pa kar precej storiti, da se bo izboljšalo, kajti demokracija je zelo krhka stvar in zelo hitro se lahko tudi poslabša, zlasti v luči zadnjih, ali bom rekel, že nekaj mesecev ali tudi kakšno leto ali več, ko je postalo pravzaprav sovražni govor je dobil državljansko pravico. Danes tisti, ki bolj žalijo, so večji frajeri, če se tako izrazim. Tega ne smemo dovoliti, ker moramo težiti k temu, da ohranjamo kulturo dialoga,
da spoštujemo drugače misleče, zlasti pa, da tudi ne izoliramo ljudi, za katere mislimo, da niso taki, kot bi mi želeli.